V okviru te poslovne delegacije smo se udeležili z namenom, ker smo si zadali strateški načrt, da razširimo poslovanje tudi na tujih trgih in smo nekako rekli, da poskusimo to priložnost izkoristiti. Glede na to, da je ta sustainability pa circular economy, da je pač ena glavnih tem na tem expo in naše ustavno pohištvo, ki je iz torej lesa, predstavlja vse te elemente in smo pač rekli, da gremo pogledati, kakšne možnosti nam ta trg recimo ponuja.